Ni nam treba poznati legende o bogovih, ki naj bi menda nekoč davno živeli v Trenti, da bi vedeli, da je Soška dolina res po malem rajska, vsaj ko je to dopušča letni čas. Pa ne le to, pod Vršičem je celo kraj oziroma vrt, ki ga je Julius Kugi poimenoval kar osrečujoče počivališče bogov. Zdaj, vrt je bil ustanovljen leta 1926, ustanovil ga je tržaški posestnik Albert Bodešen. Albert Bodešen je bil že iz mladih let zelo navdušen botanik, ampak po končanem šolanju se ni mogel posvetiti botaniki, ker je moral prevzeti podjetje očeta, ki se je pa ukvarjalo z lesno industrijo. Šele ko je bil star 55 let, je pa izpolnil svojo srčno željo. On je bil že prej tukaj v Trenti lovski zakupnik in je poznal Trento, tako da si je zamislil, da bo na tem pobočju naredil botanični vrt. In ga je. In tako je Julijana, naš najstarejši alpski botanični vrt v naravnem okolju. To ime je dal že Albert Bodešen, poimenoval jo po svoji ženi. Da veliko ljudi misli, da je to ime povezano z Julijskimi Alpami. Tudi Julius Kugi je rekel, da v bistvu Julijana opeva lepoto Julijskih Alp, ampak dejansko je Albert Bodešen poimenoval vrt po svoji ženi, Juliji. Kugi, sicer pravnik, ki pa mu danes radi rečejo tudi oče Julicev, te je odkril tudi skupaj s tržaškim trgovcem, si je vrt zamislil kot botanični sprehod od Alpske doline na Vršac. Morda je nekoč res bil tak, pravi Špela Pungaršek, strokovna vodja vrta. Danes pa je zasaditev zaradi precej nizke nadmorske lege vrta precej drugačna. Tako da rastline smo v bistvu posadili tja, kjer jim najbolj ustreza. Tako da prav visokogorske rastline niso samo v zgornjem delu vrta, ampak bolj v tem srednjem, ki je nekoliko bolj hladen. Tako da je to nekako bolj pomešano, kot je bilo od začetka. Zdaj, Kugi je pisal tudi, da je v vrtu raslo tudi prek 1000 rastlinskih vrst. Zdaj, nekateri v tem malo dvomijo, ampak vseeno, lahko da so jih dejansko tako veliko posadili, pa se potem niso vse prijele. Danes v vrtu uspeva vsaj 600 različnih rastlinskih vrst. 70 je zavarovanih, vse od leta 1951 pa je kot spomenik oblikovane narave zavarovan tudi sam vrt, za katerega že več kot 50 leti skrbi Prirodoslovni muzej Slovenije. Zdaj, večina rastlin je bila v vrt prinešenih, nekatere so pa zrasli tukaj le same od sebe. Tako da niso bile prav vse prinešene. Zdaj, omeniti moram, da za zavarovane rastlinske vrste imamo tudi posebno dovoljenje, da lahko tudi te vrste v naravi nabiramo, sicer pod posebnimi pogoji mora biti dovolj rastlin na nekem rastišču, da potem nekaj primerkov lahko vzamemo in prinesemo vrt. No, za simbol vrta smo si pa izbrali Cojzovo zvončico. Sicer ta rastlina v vrtu zelo slabo uspeva, ker je prenizko zanjo, ampak je za slovenske botanike nekaj posebnega, ker uspeva v bistvu samo v našem delu Alp, njena razširjenost pa sega samo še malo čez mejo v Italijo in Avstrijo. Je tudi zelo stara vrsta, ne bi jo pa upraševali čmrli. In sicer tako, da naredijo v venec tako luknjico, da pridejo do nektarja. Naši sogovornici Špeli Pungaršek se zdi vrt najlepši prav v tem času, ko tudi diši po cvetočem alpskem ovčinu, za katerim prav nič ne zaostajajo klinčki, ki jim pogosteje pravimo nageljni. Zdaj lahko se najprej pogledajo tukaj le navadno potoniko, mogoče jo poznate z vrtov, veliko ljudi jih gojijo. Malo kdo pa ve, da ta rastlina uspeva tudi pri nas naravno, na krasu, naprimer na pobočju nanosa, vremščice, slavnika, je teh rastlin kar nekaj, so pa vse divje rastoče botonike pri nas zavarovane, tako da se jih ne sme izkopavati in pa recimo presaditi doma, domov na vrt. Vrt je poln sibirskih in vodnih perunik, ki so dobile ime po slovanskem bogu Perunu in jim vrtnari pravijo irisi. Tam lahko primerjate, katera od treh lilij, brstična, kranjska ali turška, je najlepša. Zdaj cvetijo mečki oziroma divje gladiole, ki jih v naravi, če imate srečo, vidite na vremščici. No, potem, če se obrneva na to stran, tukaj je sicer že odcvetel, ampak to je tale vrste nekaj posebnega. Tukaj le lepo cveti vsako leto idrijski jeglič, cveti pa že maja, tako da kdor si ga želi ogledati, je najbolje, da vrt obišče že maja. Idrijski jeglič je križanec med kranjskim jegličem in pa uriklom.
Zdaj, kranjski jeglič je pa nekaj posebnega, ker je pri nas endemičen. Pomeni, da ima zelo omejeno razširjenost in uspeva v bistvu samo pri nas v Sloveniji. Sicer rastline ne poznajo državnih meja, ampak ta vrsta jegliča uspeva res samo v pasu južno in pa zahodno od Ljubljane. Tudi v okolici Idrije, naprimer v Iškem Vintgarju, kar nekaj lokacij obstaja. Idrijski pa tam, kjer se kranjski jeglič in pa urikelj srečata, tam, kjer uspevata skupaj. Tam pride do križanja med vrstama in nastane ta križanec. Tudi, da bi videli kraljico planin, ni treba na črno prst ali porazen, kjer v naravi še edino raste alpska možina. V Alpskem botaničnem vrtu pa bo kmalu zacvetel tudi šopasti repušnik, geološko stara vrsta, ki se je po ledenih dobah ohranila le na nekaterih rastiščih v Južnih Alpah. Znano rastišče rastline o karavankah, številni pa rastlino raje fotografirajo kar v Juljani. To je pa navadni jesenček. Ta rastlina pa vsebuje zelo veliko eteričnih olj. In če v vročem vremenu se te rastline dotikamo, pa gremo potem za dlje časa na sonce, nam lahko povzroči opekline. Recimo, če kje plezamo po kraškem robu ali pa gremo po kakšnem skalovitem terenu, pa se vlečemo za to rastlino, včasih imajo potem plezavci kakšne opekline, pa ne vejo odkot in zna biti, da je to razlog ta rastlina. Večina rastlinskih vrst v vrtu je takih, ki rastejo na območju Slovenije. Del pa je namenjen tudi vrstam, ki jih je mogoče najti v drugih predeljih Evrope in zato je vrt zanimiv tudi za tuje obiskovalce. Po mojih izkušnjah je zelo veliko Nemcev. Drugač pa tujci so tisti bolj hvaležni obiskovalci, ki vedno pohvalijo naš vrt, medtem ko Slovenci pa niso vedno tako navdušeni. Žal tako je. Mogoče, ker si predstavljajo, da je to kot arboretum Volčji potok, kjer bo naenkrat vse cvetelo, ampak dejansko rastline ne cvetijo vedno vse. In včasih, če kdo ne vidi, da cveti planika, potem ni zadovoljen. Planike zdaj tam že cvetijo. Morda pa naletite tudi na cvet triglavske rože, tiste cvetice, ki je v legendi pozdravila ustreljenega zlatoroga. Sicer pa je Alpski botanični vrt Juljana tudi ena izmed točk na soški poti, ki vodi skozi dolino. In ravno ta je v vrt pripeljala par iz Nemčije, ki je Slovenijo obiskal prav zaradi doline Soče. First of all, we wanna do the Socha trail. Botanični vrt večkrat obiščajo tudi šolske skupine. Iz druge gimnazije Maribor so pod vodstvom profesorice biologije Tamare Šiško v okviru projekta Erasmus Plus prišli opazovati endemične vrste. Prišli smo pa v zasedbi iz Romunije, Ugande in pa Maribora, Slovenije. Vita. Jaz pa Jako. Tukaj v Tesa prvič sicer imamo tudi v Mariboru, smo tudi šolo organiziramo, v botanični vrtu bomo zdaj, mislim, na naslednji ravno teden, ampak po moje je kar zanimivo, ker se razlikuje, predvsem v vrstah, pa tudi po razporeditvi, legi, pač kar se razlikuje med sabo, torej je ta malo bolj poseben, pa tudi glede tega zanimiv, se mi zdi. Pa planiko smo videli tudi med drugim, kar pestro. Ja, meni se zdela pač zanimivo, večino rož mi je novih, ker teh imen, mislim, ne poznam, ne ukvarjam se nikoli z rožami. Tako da sem zadovoljen, da sem prišel. Če pa v vrtu naletite še na vrtnarko Marijo Završnik, vam ta pove še veliko stvari o samih rastlinah, pa tudi drugih zanimivosti. Marija je sicer skrb za vrt prepustila sinu, tako kot je skrb njej pred leti prepustil oče. Vrtnar je bil prvi moj Nuk. Oče. Ne? Mislim, v dobi ustanavljanja tega vrta, ki je bodišen ustanavljal. No zdaj mogoče bi bilo fino omeniti, da v bistvu prvi vrtnar v Juljani je bil vnuk Antona Tošberja, tega gospoda, ki mu je medved odtrgal spodno čeljust, ki je lovil zadnjega medveda tukaj v Trenti. Tako da pri njih doma tudi v bistvu hranijo to puško, s katero je bil ustreljen zadnji medved v Trenti. Čeprav zdaj je medved zopet v Trenti. Kot pravi strokovna vodja vrta Špela Pungaršek, je zanimivo, da je tam zelo malo čebel. Za opraševanje skrbijo predvsem čmrli in muhe trepetavke, prav zaradi pestrosti drugih žuželk pa je vrt zanimiv za entomologe. Bovaš se sprehodili tja do tiste klupi. No, temu delu vrta se pa reče Belveder, kar pomeni lep razgled. In še v času Kugija in pa Vadešena so bila drevesa nekoliko nižja in lahko se je imel lep pogled na okoliške hribe. Zdaj tam, naprimer,
lahko vidimo lepo Špičje in zadaj za temi hribi je dolina Triglavskih jezer. No in tukaj le na tej, za to mizo, ne prav za to, ampak za tisto predhodnico, sta sedela tudi Julius Kugi in pa Albert Badeše. In prav lahko si jo predstavljamo, kako sta ob toplih večerih sedela za tisto mizo in moževala. Zelo mogoče tudi o Julijani.